Z obojim smo maksimalno zadovoljni. Mislim, da je to 12. sezona narodno-zabavnega abonmaja pri nas v Žalcu. In vsa, ne moram reči, da je vsaka boljša, se so vse odlične. Veliko število abonentov, vsa leta, oziroma ne vsa leta, prvih 5 let je bilo zelo težko. Ampak od 6. leta naprej so dvorane vedno polne. Andrej Hofer odlično izbira program. Naše vodilo pri tem abonmaju, kot pri vseh ostalih, je to, da je resnično prva, res kvalitetna, so res kvalitetne zasedbe, ansamblov te zvrsti in ne vem, tradicija šteje, ne, 12 let je že kar. Andrej ustvarja ta program in naše vodilo je kvaliteta, edino vodilo je kvaliteta. Pokličajo vtic Žalec na telefonsko številko 03 710 0434 in tam se bodo s kolegicami dogovorili, da se še vedno lahko z nekim določenim popustom vzamejo tudi abonmajske karte. Sicer je pa od jutri naprej že v prodaji tudi drugi koncert, ki bo tukaj 3. na ta veseli dan kulture, 3. decembra.